danes v Pomurskem dnevniku. Doprsni kip Stanka Čurina. Festival hokeja na travi. Z Juršo o aktualnih temah. Stavka poštnih delavcev. Vreme, jutri bo deževno. Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Stanko Čurin je bil svetovno priznan prleški vinar, ki je v vinarstvu dosegel vse, kar se je doseči dalo. Ustvaril je najboljša in najbolj uspešna vina v zgodovini slovenskega vinarstva. Ob 90. obletnici rojstva je občina Ormož minuli petek skupaj z njegovo družino pripravila slovesnost, kjer so odkrili njegov doprsni kip. Stanko Čurin je bil odličen vinar, ki je med drugim na ocenjevanjih vin doma in v tujini prejemal prestižna priznanja. Moj atek je bil vinar, vinogradnik, jaz bi rekla velik človek. Znal je potrkati na vsaka vrata, pa naj so bila še tako tesno zaprta. Atek je bil svetovljan, on je šel okrog, tudi promocije je mogel delati. Ne? Mama pa je bila vseeno tista, ki je mogla napraviti ogromno stvari. Ta mož stoji tudi za prvo slovensko ledeno trgatvijo in pridelavo prvega ledenega vina pri nas. To je bilo za tiste čase nekaj posebnega. Kak vidiš, da v zimi je Gorica polna grozdja, ptiči samo lečajo, vse bi pozobali, vse bi pojeli. Vsi smo to na nek način čuvali pa ohranjali, da je prišlo do izvedbe takšnih posebnih trgatev. Kot prvi zasebni slovenski vinogradnik je leta 1971 ustvaril lastno stekleničenje višje kvalitete vin. Ob tem pa se ga vsi spominjajo kot človeka z veliko začetnico. Vedno je našel lepo besedo zate, ni se pogovarjal samo o svojem vinu, ampak je bil predvsem človek. In to vedo povedati in domačini in tudi vsi, ki so ga poznali. On je bil tata mat. Ker, ko ga jaz poznam, je bil zelo dober človek. Prvi vinogradnik, najboljši vinogradnik že od začetka, samega začetka. Ne? S posebnim občudovanjem se ga spominja tudi kmetijska ministrica Aleksandra Pivec. Slavko Čurin je bil njen dedek. Za tisti čas bil en takšen revolucionar, ki ni bil zadovoljen niti z dobrim, niti z poprečno dobrim, niti z boljšim. Dejansko je želel več, želel je biti najboljši, želel je biti poseben, da še danes lahko govorimo, da je bil legenda svojega časa. Še zanimivost, prepolovil je donosnost trsov in količino vina, s tem pa povečal kakovost in razvil predikat na vina. Bil je neverjeten promotor te vinorodne dežele. Je ponesel ne samo ime svojih vin, in predvsem preko svojih vin ime svojega kraja, svoje družine, tudi ime občine in pa širše Slovenije praktično po vsem svetu. Zveza za hokej na travi letos prvič organizira festival hokeja na travi. Več o festivalu nam bo povedala Sanja Zelko, predsednica Zveze hokeja na travi. Lepo pozdravljeni. Dobar dan. Torej, mogoče za začetek, če nam poveste, kaj je sploh namen tega festivala Hokej na travi? Festival Hokej na travi v bistvu organiziramo letos prvo leto, dejansko po prvi izvedeni mednarodni delavnici za trenerje. In tako oblikovana trenerska ekipa v bistvu pripravlja en zabaven športni dogodek, ki je namenjen širši populaciji, se pravi ne tistim otrokom, ki igrajo hokej, temveč vsem ostalim šolskim otrokom, družinam, ki bi si želeli preizkusiti šport, spoznati, kako je igrati šport, kdo so ljudje, ki so vključeni v ta šport, ter dejansko čim širše nuditi informacije o tem, da hokej na travi obstaja v Sloveniji in da ga lahko igrajo kjerkoli. Če nam sedaj mogoče malo opišete, kako bo sploh sam ta festival potekal? Torej, festival bo 1. decembra v telovadnici 3. šole v Murski Soboti. Potekal bo od 9. do 12. Pričel se bo v bistvu z neko osnovno zabavno predstavitvijo športa. Na to bodo otroci v bistvu razvrščeni v 5 skupin. Vsaka skupina bo imela svojega mladega trenerja, ki je tudi strokovno izobražen. Ima tudi v bistvu prvi nivo Svetovne hokejske zveze kot uradni trener. In v bistvu
skozi zabavne vaje bodo otroci spoznavali neke tehnike športa, neke specifike in bodo se lahko preizkusili tudi v zabavnih igrah. Vsak, ki bo sodeloval, bo vsekakor prijel tudi nagradico, dobil bo dodatne informacije, kje se lahko priključi, na kateri šoli, tudi pri določenih krožkih, v kateri klub se lahko včlani, poskrbljeno bo tudi za pijačo in jedačo, ter seveda na splošno zabavno druženje. Komu je festival namenjen, katerim otrokom, koliko starim? Torej, v bistvu je namenjen vsem šolskim otrokom v starosti tam od 8 do 14 let. Zaželjeno je, da tisti otroci, v bistvu, ki športa ne igrajo, tako da se lahko prvič preizkusijo v njem. Mogoče določeni otroci, ki bi si želeli sodelovati v določenem športu, pa se nekako ne morejo najti pri določenih, mogoče pri odbojki, pri nogometu, pri kjerkoli druge, da se lahko še v nekem drugem športu malo preizkusijo. Načrtujete mogoče še kakšne druge dogodke tekom leta? Takoj po izvedenem festivalu, torej 8.12., teden kasneje, pripravljamo že uradno državno prvenstvo, prva liga, ki bo prav tako v delovanci tretje osnovne šole, tako da vsekakor vabljeni vsi tudi tja. Po novem letu pa kar nekaj tudi mednarodnih dogodkov. Kateri so pa tisti dogodki, ki se jih najraje udeležujejo? Otroci. Predvsem tovrstni zabavni pikniki, se starši, druženja, turnirji. Dejansko v hokeju na travi imajo otroci možnost raznih turnirjev v tujini in to jih vleče. Tisti, ki radi potujejo, ki radi nekaj novega doživijo, se tudi udeležujejo naših aktivnosti. No, za konec, če mogoče še povabite naše gledalke in gledalce na festival? Vsi lepo vabljeni, da se nam 1. decembra ob 9. uri pridružite pred telovadnico tretje osnovne šole v Murski Soboti. Vsi, ki vaš šport veseli, ki bi si želeli preizkusiti nekaj novega, tam vas čakamo. Hvala. Najlepša hvala za ta pogovor v našem studiu. Enako tudi vam. Tudi mi smo letos bili na največjem enodnevnem martinovanju v Sloveniji. V Štajerski prestolnici se na Martinovo zbere vse do 20.000 obiskovalcev. Tokrat je veselo druženje spremljal bogat kulturno-zabavni program ter tradicionalna vinsko-kulinarična ponudba. Tudi leto se je na 36. martinovanju Mariboru veselilo staro in mlado. Otvoril ga je mariborski župan Saša Arsenovič, popoldan pa je sledil svečankar smošta v družbi vinske kraljice Slovenije Mete Frangeš. Na Štajerskem je vedno martinovanje največji praznik, sploh to je največji praznik za vinogradnika, za vinarja, ki se celo leto trudi, gara in potem v bistvu z mladim vinom, ko to ljudje probajo in ga pohvalijo, je to največja nagrada in pogon za naprej. Stojnice so vabile z mladim vinom in domačimi dobrotami turističnih kmetij in gostincev. Potem, ko se je mošt s svečanim krstom spremenil v vino, pa se je začela bučna zabava. Mariborski trg je namreč plesal v ritmih skupine Dejan Vunjak in Brendijeve Barabe. V oddaji iz našega studija smo gostili pomurskega poslanca Franca Juršo, s katerim smo se pogovarjali o aktualnih temah v Pomurju in Sloveniji. Beseda je nanesla tudi na ustanovitev pokrajin. Kaj o tem meni Jurša, poglejte v nadaljevanju. Celotno oddajo iz našega studija pa si boste lahko pogledali na naši televiziji ob 18.15. Res je, da smo se pogovarjali predsedniku republike o možnosti ustanovitve pokrajin. Državni svet na čelu s predsednikom je imel to nalogo, nekako je prevzel to nalogo in je skupaj s svojimi sodelavci iz strokovnih krogov pripravo določeni predlog. V glavnem, ključno vprašanje je bilo povezano z številom pokrajin, kakor tudi seveda zemljevidom, ki je v ta namen bil pripravljen. Tu se je pripravilo 10 pokrajin, 2 mesti, se pravi glavno mesto Slovenije, Ljubljana in Maribor, bi naj imeli poseben status. Seveda pa je to zdaj neka osnova za nadaljno razpravo. V naši poslanski skupini, kako tudi stranki, se zavzemamo za manjše število pokrajin. Že v preteklosti smo o tem govorili in tudi tokrat. Seveda smo pripravljeni na dialog, se bomo pogovarjali. Seveda pa je to en začetek nekega postopka. Dejansko tisti, ki odločamo o tem, koliko pokrajin in kdaj se bodo ustanovile, še sploh o tem nismo se predhodno pogovarjali. Tako da bo dejansko razprava stekla v prihodnosti.
Včeraj se je začela stavka sindikata poštnih delavcev, katere se je udeležilo več kot polovica zaposlenih. Pošta Slovenije ob stavki trdi, da na nerealen dvig plače žal ne more pristati. Vodstvo Pošte Slovenije se je na včerajšnji tiskovni konferenci odzvalo na zahteve stavkojočih, svoje stranke pozvalo k razumevanju, sindikate pa k zbliževanju stališč in k sklenitvi ustreznega dogovora. Ugoditev stavkovnim zahtevam sindikata bi pomenila, da bi pošta z letom 2020 začela poslovati negativno. Poleg že februarja dogovorjenega 6 milijonov evrov težkega povečanja mase plač v letošnjem letu ter dodatnih 11 milijonov evrov v letu 2020, bi dodaten 10-odstoten dvig plač pomenil še dodatnih 12 milijonov evrov. V prihodnjih dneh bomo seveda nadaljevali pogajanja, saj smo se pripravljeni pogovarjati tudi in pogovarjati o dvigu plač navzgor, vendar na način, ki ne bo ogrozil poslovanje Pošte Slovenije in seveda tudi ne bo ogrozil delovnih mest. Za vso odgovornostjo poslovodstva za vzdržno poslovanje Pošte Slovenije lahko zatrdim, da na naveden nerealen dvig plač ne moremo pristati. Po Novakovi oceni še nimajo točne ocene o škodi, ki jo dnevno povzroča stavka, ampak prihaja že do odpovedi pogodb strani posameznih poslovnih uporabnikov poštnih storitev. Na spletnem portalu sobotainfo.com preverite, kdo je najdirektor Soboškega zdravstvenega doma. Več na sobotainfo.com, mi pa si sedaj poglejmo še kratke novice. Jutri bo sprva oblačno z dežjem, ki bo proti večeru oslabel. Muhasto vreme pa nas bo spremljalo še kar nekaj dni. Več o tem pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli deževen dan s temperaturom okrog 10 stopinj Celzija. V Murski Soboti, Lendavi in Radencih ste namerili 9 stopinj, v Krajinskem parku Goričko pa 7. Jutri bo sprva oblačno z dežjem, ki bo proti večeru oslabel. Ponekod v alpskih dolinah bo dež prešel v sneg. Najnižje jutrene temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, torej v Murski Soboti in Mariboru okoli 7 stopinj, dnevne pa okoli 11. V četrtek bo zmerno do pretežno oblačno, proti večeru bo na jugu začelo rahlo deževati. V petek bo na zahodu oblačno in deževno, na vzhodu pa spremenljivo oblačno in večinoma suho. Na Primorskem bo pihal zmeren jugo. Temperature v naših krajih se bodo gibale zjutraj okrog 4 stopinj, dnevne pa med 10 in 15. Toliko smo vam pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Za več informacij obiščite našo spletno stran www.tvideja.si. Bodite v naši družbi in nasvidenje do jutri.